people is of Ushai. Precious gift for all.
Trenutni rezultat 1-0 za Koščane. Rekordska trenutka 1-0. Strelec za Koščane, četrtič Matjaž. Thank you.
Check it out.
pomoč in te so te nazaj nekaj raz komu ne bi žal čez mrežo nalogi. Prvati jaramo jaz, jaz Artem, pa se... Rej, se jutro ne, pomoči, kaj poviš. Marco Roma.
cvenke mečeš, a tva? Še kivaš meč? Ničer! Thank you.
trompeti, trompeti. Usmina, daj, Usmina, izkočimo. Dobro mi je se da igra u Trnešika, Maleca, Krnogodnik.
ekipa iz Medanja v rdečih, no še ekipa, oziroma postava ekipe iz Medanja. Številka 1, Šur Denis. Številka 26, Tukijati Nive. Številka 7, Barbič Štamara. Številka 6, Srebrnič Ksenija. Številka 13, Kutina Devenka. Številka 27, Kristančič Karmen. In seveda, trener moštva Tukijati Igor. No, naj povem vsem prisotnim tukaj na zaključku 9. nogometnega turnirja, se pravi v Poljskem, da se bo celotna tekma igrala po malce spremenjenih pravilih, se pravi 2x10 minut, nekoliko krajše, kot so to pravili moški. Vendar naj povem vsem tistim, za tretje mesto, da bo imel tekmo, katero boste vsekako deležni vsi gledalci tukaj na stadionu Poljskem. In se tam tekmo med ekipami Kipe Lipa iz Temnega in Kipe Petrovska, zmaga ekipa Petrovska in Kipe 1. Naj povem še enkrat, katera tekma se bo zgodila z Dobrovnega in sicer. Ima da za 2 ure. Benedetič Linija. Dobre, ame za vse tiste, ki ste se Pa zelo dobro podaja vratarke Deniš Krn, zato tu gneča. In obe tam strel, vendar bi se dali malce. Nekaj kaže se nekaj zapiskal, mislim, da je to Žuka za osnovno šolo. Z Dobrovega. Pa se mi da pravi tekme, ne bi bilo, če so nekaj ne bi prekinjal tekem. In to je prosti strel za ekipa osnovno šolo iz Medane. Zanima pa daj, ali je to bilo, nekako kažemo, samo stanski avtocentrum za ekipa osnovno šole iz Dobrovega. Tredala vratarka Lidija Benedetič. Tako vidim, da so vse kadri igralke na terenu zelo dobro tehnično podkovane. Pri primeru svetu okolac za ekipa osnovno šole iz Dobrovega. Sedaj v tem trenutku, da vem, kaj je pravil Kukmeker, je vrlo medan. Mislim, da je ogen prednik in vode se načela še ena priložnost, da je nekako jezdne naše podatke. Dejmo naše podatke. Šest zbori. Dejmo naše podatke. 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 Dejmo Lepo da je poštarno svake cilja, ne nažalost, ne može proti napada. Osekar na trenutku je zmena nekrat, pa ki se pa so vsekako dragi gledalci zabavate v tem početju vaših sokrajan. Medikanski avt za moštvo iz Medane. Prvega gola za ekipa osnovne šole iz Dobrega sicer. Pravka številka 11, da vse kako se je potrebno, oziroma vredno zapomniti ta priimek, file in pesna. Španski avt, ki ga bo izvajala, Kristančič Karmen. Zelo natačna podaja, pa na tem minutu. Pozitivno.
če ste spremljali to srečanje, seveda svojega videorekorderja, ste seveda vabljeni na to kaseto vročite. Recimo, v gostilni pri Matjacu, cena kaseta ne pomeni še enkrat, oziroma ne prvič pomeni, je 1500 dolarjev. Vendar želim vsem kini, naj vam povem še enkrat, da osnovna šola iz Dobrega vodi, sicer domena proti nič, snemka pa je bila Vesna Filej. No, mislim, da bi tako vratarka Lidija Benedečič bila proglašena tudi kot najboljša vratarka na tem turnirju, vsekakor je bila do sedaj največja dela. Vendar odvisno od tega, kako se strinja njena kolegica oziroma nasprotnica, oziroma nasprotnica, skrat Deniš Krn. No, mislim, da igralke izmed dan imajo kar nekaj težav z organiziranjem svoje obrambe, vendar v tem primeru spet Deniš Krn pri žogi, da dajo sredino na to prvo kolo. Vsekakor ime, ki ga se ga morate zapomniti, vsem ste menedžeri, ki iščete igralke za svoje moštva in sicer Ksenija Srebrnič. Ali je to priložnost za ekipo, ali da šel iz Dobrega, ali da je to gol out? Se nekako že kaže, da je to gol out, ne? Kaže, ko? Za tiste, ki ste dobro videli, si lahko bo zadevo ogledate v počasnem posnetku. Ja, mislim, da je to goal out. No, v tem primeru vsekako odlično posredovanje vratarke ekipe iz Medane, sicer Deniš Krl. No, prav, kar smo pojeli tudi, oziroma prejeli, zelo zanimiv podatek, namreč v tem trenutku je na stadionu zbranih točno 26.455 gledalcev. Mislim, da bo vsekakor lastnik tega stadiona zelo zadovoljen s skupičkom celotnega, oziroma prodaje vstopnje. Vsekakor zasluženo vodstvo ekipe osnovne šole iz Dobrega srca, ki je že v tretji minuti zadetek dosegla nekaj izmed najbitnejših igralk tudi na prvem polčasu. In sicer Vesna Filej. Torej na prvi še enkrat izmivo v vratih osnovne šole Dobro. Žogje v igri. Zdaj je to priložnost, da so rekli Italijani, ala tre quarti. Stanski avt je sedaj izvajala igralka. Druga izvajala je to bilo. Danes na tej tekmi je staravno najboljši akter celotnega srečanja vratarki, torej najprej vim še enkrat imena te dvih vratarki za vse tisti, ki da ište. Terja so pozorjeno pošlo in sedaj Deniš Krn, zbora v tudi drugi, zdaj smo prisutovali jednemu vratku z glavo v tem srečanju. In velika priložnost. Golavca ekipo iz Medane. Autograže igralke. Skipe Medane vendar imajo nekaj težav od organizacije na srednji igrišča, ki se je poznala priložnost. Vendar je v ekipi osnovne šole dobro, vsekako dobro posredovala Helena Bendramin. Spet stranski avca ekipo iz Medane. Ali je to priložnost za nas? Zdaj je izmed bolj vidnih v prihrojem polčasu strani ekipe iz Medane, sicer Ksenija Srebrnič. Ali bi bil to nekrček?
Pita, da je dobro, ekipa iz Dobrovnika i se da se ovaj, da se ne Thank you.
poskusov proboja. Thank you.
uspešno posredovanje Dana Matičića. Vidite, četvrtički Dani Kručnik ima kar nekaj težav pri organizaciji napada svojega moštva. Na četvrtičku desetini mora se ga Arne Matič. Župane Volča se ga zelo zanimivo priložno. Thank you.
Norio je paško. Zdravljeni predstavnika,
mislim, da ga bomo šla bako, da bi se da vede ne. Give it in! Come on! No, it is!
Yeah, I'm going to go to the hospital.
vsekakor pripomoglo k vzdušju celotnega nogometnega turnirja in sicer nagrada za najboljše navijače, to pa so navijači iz Kujskega. Hvala.